Franc Kafrle. Jaz sem pa Drago Šulc, tudi iz prejšnjega soseda. No, naš klub se imenuje Aeroklub Novo mesto. Mi smo pa sekcija modelarska, RV, se pravi radijsko vodeni modelari. In imamo 30 članov, od tega nas je polovica fajn aktivnih, ker je treba to okolico urejati, ne samo leteti. Prirejamo razna srečanja, modelarska vabimo iz cele Slovenije modelarje, na koncu pa piknik, tako da se imamo vsi fajn. Moje ime je Ana Graberski, sem inštruktor reševalnih psov K9 Novo mesto. Nahajamo se na pogancih, v objektih bivše vojašnice, v bistvu kasarne v Novo mesto. Ja, za reševalno enoto so ti objekti zelo zanimivi, zato ker prvič se psi naučijo samostojnega preiskovanja terena, torej v hiši preiskavi prostorov. Ja, naša enota je v bistvu članica enot reševalnih psov Slovenije. In pa smo tudi v bistvu pod civilno zaščito spadali. Ja, po govoricah naj bi tukaj na mesto te stavbe stal nov dom starejših občanov oziroma varovana stanovanja. Vsaj to vemo. No, do zdaj. Moje ime je Branko Grubačević. S konjeništvom se ukvarjamo od leta 91, ko je sin Jure dobil 10 ur jahanja. Leta 92 smo prišli v Češče vas. Ni bilo ne elektrike, ne vode, vse je bilo razkrito. Tu so bila vojaška skladišča z municijo, tle ni bilo ne vode, ne elektrike. Ta prostor, prej ko je bila municija tukaj, se je videlo, da to ni. Prej, na primer, ko sem videl orožje, ko sem slišal, da je bila vojna leta 91, ne. Vse bi dal samo, da ne bi orožja videl, pa da ne bi pokalo na tem prostoru. Sedaj je pa bistveno drugače. Se sedemo na kajne ali pa jahači in gremo po naravo. Ampak danes imamo kajne, imamo veliko jahačev, hipoterapije, za cerebralno paralizo, za duševno prizadete, ko so v razvoju zostali tabore konjeniške, tako da se je spremenilo ogromno na tem področju. In tako se ta pravljica začela. Aha, okay.